V treh dneh se je na treh metliških trgih zvrstilo zelo veliko dogodkov. Okronali so novo kraljico metliške črnine, Jana Štajdohar, ki so se ji zahvalili za odlično opravljeno poslanstvo, je krono predala študentki agronomije Katarini Pluc Seravca Presemiču, ki je poudarila, da si bo prizadevala promovirati ne le odlična belokranjska vina, pač pa tudi kulinariko, naravo, čudovito kopo, ljudi, dobrosrčne, vse, kar spada v Belo krajino. Na otvoritveni slovesnosti so podelili tudi priznanje za najboljšo belokranjsko pogačo, ki so se ga letos razveselili v metliškem hotelu Bela krajina. Gosti, ki pridejo drugod v Beli krajini, pričakujejo belokranjsko pogačo, si jo želijo. Tudi obiskovalci vinske Vigredi so segali po njej. Mnogi pa so se udeležili delavnice peke evropsko zaščitene belokranjske pogače in si ogledali pestro razstavo krompirjevih jedi, ki so jo pripravile članice metliškega društva kmečkih žena. Ogromno stvari se da pripraviti, od slanih, sladkih, celo torto smo recimo krompirjevo naredili. Organizatorji vinske Vigredi so poskrbeli tudi za številne kulturne, zabavne in športne dogodke. Kolesarskega izleta iz Ljubljane na Vigred se je sicer zaradi slabe vremenske napovedi udeležilo manj kolesarjev kot lani. Metliko smo danes pripeljali cirka 300 kolesarjev. Med njimi je bil tudi 69-letni Stojan Fabjan iz okolice Nove Gorice. Malo me bremenijo leta. Malo. Rajši bi jemo manj, ne? Še posebej veselo pa je bilo na Vigredi v večernih urah. Kljub temu, da so bili vinarji zadovoljni tako z obiskom kot potrošnjo, razbitih kozarcev in večjih izgredov ni bilo. Je pač bilo tudi nekaj malega dežja, kar je mogoče včerajšnje popoldne pokvarilo, kar se tiče ponočne zabave, smo pa relativno zelo zadovoljni. Prireditev je uspela v vseh pogledih. Je na koncu zadovoljno ocenil metliški župan Darko Zevnik in letošnjo 35. vinsko Vigred zaključil z besedami. Se vidimo na vinski Vigredi 36 v naslednjem letu. Hvala lepa.